Drage nosečnice, govorili smo že nekaj o naših stopalih v nosečnosti, bodi si v povezavi z povečanjem stopal, bodi si v povezavi s trnom v peti oziroma bolečinami v petah in tako dalje. V tem prispevku pa bi rada opozorila na eno veliko napako, ki jo delajo večinoma vse nosečnice. In tudi ostali ljudje pač v poletnem času namreč nosijo japanke. Japanke so zelo neprimerna obutev za naša stopala, še posebej v nosečnosti, razen takšna, ki imajo okoli pete tudi nameščen pašček, ki pritrdi peto na podplat. V nasprotnem primeru so japanke in tudi v bistvu natikači, kjer se plop, plop, plop peta dviguje od podplata, vnašajo neustrezno do našega mehaničnega vzorca hoje. Namreč, naše stopalo je narejeno tako, da v določeni fazi se morajo mišice fascije v bistvu raztegniti kot neka elastika in potem skrčiti, ko se odrinejo od tal. Zdaj se ne bomo spuščali pač v te gejte, kot sem reče, stujko, kaj se v določeni fazi koraka zgodi. Ampak pomembno je to, da se zgodijo vse faze, drugače se kažejo posledice, kot so lahko plantarni fascitis oziroma določene težave z rigidnostjo stopal, ki se potem lahko prenašajo iz stopal na vse segmente telesa nad stopali. In sicer med nošenjem japank se v bistvu stopalo obnaša tako, ker se v bistvu drži samo za ta del, ki pride tam med palec in kazalec, a ne, za ta del japank se obnaša tako, v bistvu, da je del stopala oziroma kar večji del stopala v večinskem delu nonstop zakrčen, da nam pač obutev ne pade dol iz podplata. Čeprav tega ne občutite morda tako, kot se zdaj to sliši. Problem je tudi v tem, da z nošenjem japank spodbujate nastanek ploskih stopal, bodi si rigidnih stopal. Tisto, kamor ste bolj nagnjeni, tisto vam potem na žalost še poslabša. Poleg tega pa tudi lahko slabša vaš morebitni hallux valgus, ta ukrivljen nožni prst, ali ga celo povzroči. Tako da ta obutev v bistvu tudi ni primerna za otroke, če jih imate. Če že res ne gre drugače, imejte japanke samo recimo, ko ste na javnih kopališčih in je večje zlo, da greste bosi na WC, kjer lahko dobite glivice ali kaj drugega in obujete pač nataknete japanke, kot da bi šli bosi. Drugače pa priporočam drugačno obutev, sandale, boso hojo. Tako da malce v razmislek.